Zdaj pa evo, vabim naše goste spet z nami, tokrat v dialog. Lahko se tudi, če želite, prestavite te knjiže, če imate ta počutek, če ne pa pač kjerkoli ste. Ampak verjamem, da imamo en tak krog. Jaz bom začela, bom jaz otvorila, no, dale, ta krog z enim vprašanjem za vse, ker danes smo se dotaknili sobivanja iz različnih vzornih kotov, pa vendar, po vaših izkušnjah, kateri so nujni predpogoji za kvalitetno sobivanje, bom rekla, različnih ljudi, ali pa vsaj podobno, ali pa tudi podobno misleči, ampak za kvalitetno sobivanje. Lahko je to na globalni ali pa lokalni ravni ali pa v prostoru združevanja. Kaj je bilo tisto, kar je nujen predpogoj? Lahko gremo, ne vem, po občutku, po vrsti, kako želite, kdo se čuti zdaj poklica, da je odgovori, ampak nekako bi... Ne, mislim, jaz se bom bolj pa nekaj odgovoril tisto, kar se rekel, pač, kar se rekel na začetku, ne. Zdaj, ne, se ljudje že skozi celo zgodovino, bi rekel, pač še smo, moramo sobivati, ne, smo družba, in ki seveda sicer pač se vedno bolj razdružbuje, če vam temu tako rečem, ne, se pač gre v ta individualizem, ne, ampak ne glede na to smo v bistvu, ne, mislim pač človek sam ne more preživeti, ne. In smo odvisna, soodvisna bitja eno od drugega, ne, se pravi, in med soljudmi in nekaj, ne, tako kot ste dobro rekel, ne, rekel, soodvisni od narave, ne, zato pač moramo gledati na zadevo celostno, ne. Iz vidika ljudi pa se mi zdi še enkrat ključno to, da smo, rekel, pač strpni do soljudi in seveda pač, da smo tudi solidarni, ne. Ne bomo nikoli rešiti sveta, ne? Sam ne moreš preživeti, ali pa lahko posameznik lahko seveda pač preživeti, ampak kot družba na dolgi rok, kot družba, kot celota pa nima šanse, mislim pač, da preživi sam, ne glede na to, če izhaja čisto iz istih, rekel, osnov, ne, če je sama reprodukcija, sam se ne moreš reproducirati. To je moče čisto. Super, strpnost in solidarnost. Hvala. Tudi, ponovim, tako je strpnost, solidarnost, potem pa predam še odprtost za nova znanja, za nove izkušnje, zavedanje tega, da ne obstaja ena sama resnica, da je teh resnic več, se pravi, da ne ločimo moje, tvoje, ampak da smo nekako usmerjeni v združevanje, da se zavedamo tega, da nam lahko določeno znanje zdaj koristi, pa smo odprti za novo, da se zavedamo tega, da smo vsi tukaj z svojo prtljavo, da raje gledamo na to, kaj se lahko drugega naučimo, namreč v vsakem primeru lahko najdemo v drugih tudi to, kar nas moti. Naša izbira je, kaj bomo iskali. Mislim, da se z obsojanjem drugih ne naredimo ravno dosti, oziroma naredimo dosti škode. Pogoj za sobivanje, oziroma mislimo, da lahko sobivanje močno olajša tudi znanje. A ne, ker če ti imaš znanje, če si želen učenja, pa to nekako ne pomeni samo to akademsko znanje, ampak da si aktivn, da si tvoren, da deluješ, veliko nekega bremena, nezadovoljstva s samim sabo, nespoštovanja, pade dol in lažje, pravzaprav si odprt in odvoriš. Pa tudi, da se vzamemo čas zase, da ne hitimo, da si prisluhnemo, da poklepetamo, ker tja se je vedno znova radi načel. Hvala lepa vse. Miha. Še moram izbrati dve besede, ne vem, prej za začetek bi rekel spoštovanje. Druga je taka, smo pa zdi kultura. Kultura je edina, kar nas loči od živali. Po drugi strani pa nima meja, skratka jezik, glasba, to je vse nekaj, kar presega neke nacionalne meje, neke okvire. Se mi zdi, da se okoli tega, če se znamo spoštovati, da naš se kaj narediti. Da seveda, po drugi strani je pa dost, bom rekel, vse meni osebno dost strašljivo, da živimo v 21. stoletju,
in moramo kot organizacije, kot podjetja, kot institucije opozarjati na te čisto elementarne prvine, kot sta spoštovanje raznolikosti, ne, vključevanje drugačnosti, kot veste, da je velika pobuda listina raznolikosti. Skratka, kjer se zavežemo, ne, mislim, da kar je do neki osnovni temelj, iz katerega se vse gradi. Ne. In bom se sposodil besede nizozemskega veleposlanika, ki je rekel, da, ne, da vključenost je tako kot povabilo na ples. Raznolikost pa pomeni, da smo že na plesišču. In v tem delu bi jaz tudi se mi videl, da je to ključno veliko sobilo. Hvala. Zdaj, da je svojega področja najbolj dobro poznam, te osebne izkušnje nam je mogoče pa ampak mesta so tista, ki morajo zagotavljati kvalitetu fizičnega prostora, da se lahko vse te stvari, ki smo zdaj mislišali, manifestirali danes v fizičnem prostoru, morajo zagotavljati dobre prostore za druženje, za izmenjavo mnenj, za interakcijo z ljudmi, to so kvalitetni javni prostori in tisti so pravzaprav prostori, na katerih bistveni prostori mesta, iz katerih pravzaprav izhajajo ideje. Če so to dobri prostori, prihajajo teh prostori do velikih količin srečevanj, izmenjavanja, interakcije, to vabi ljudi, da se dobijo v fizičnem prostoru, da izmenjujejo mnenja, da sprejemajo drugačnost, sprejemajo raznolikost, sprejemajo drugačno kulturo. To je pravzaprav naloga organizma, da zna prepoznati to potrebo in podati en odgovor na to, kako bi ti prostori naj izgledali, pa mislim, da v takem smislu mora biti kaj ne tako je Instagram moče, da se tako zelo popegla na takih krasnih trgih, če se z nekih revijih predstavljamo. To mora biti prostori, v katerih je življenje. No? In to je tudi naloga organizma, da ve, da ni samo tehnična stroka, da je malo umetniška stroka, predvsem velika stroka, ko odgovarja na potrebe ljudi, mora postaviti pogoje, da bo ljudje v tak fizični prostor potrebi zahajali, da bo tja dejansko prišli. Kar se pa tiče z mojega čisto osebnega pogleda, kaj bo potrebuje, pa jaz sem osebno smašla veliko odgovorov o tem, čemu se nas pogovarjamo, jogi, poti joge, tako da, če se vsak pri nas najde eno stvar, za katerega bo boljši človek, to joga, je to meditacija, je to nekaj čisto tretjega, ali tudi vrtičkarstvo, no? Mislim, tudi to je nekaj meditacija, da smo za tega boljši, pa da ne počnemo kratvarijo, tako da rastemo osebno, pa tako, da že ena dobra pot, da bomo na tem boljšo. Super, najlepša hvala. Jaz vabim zdaj vas, kaj pa so vaši misli, ali vaši komentarji misli, izvolite. Jaz bi temu, kaj so predhodniki že povedali, je res vsaka čas za neko razmišljanje, dodala aktivacija in ozaveščenost. Pomembni dejavnik, ki pa dejansko je zelo veliko potrebno, da deluje v praksi. Recimo, če kaj tukaj pogledam, ne? Tu smo dejansko ljudje, ki smo nekako somišljeniki, pa zagovarjamo iste vrednote. Kaj od tega bo zdaj od nas naredil iz tega? Bomo naredili pobude iz te okrogle mize, bomo pritisnili na odločevalce, kaj bomo naredili? Lahko jaz povem, iz, mogoče se z vami nič ne strinjam, tako kot ste rekli, sam nič ne more nič narediti. Jaz se prihajam iz Eko civilne inicijative, kjer smo pred 6-10 leti mislim, zagnale tri ženske skrbimo Slovenijo štafeta semen. Zavedanje v pomenu samo skrbe in avtohtonih domačih in tradicionalnih sort semen. Izmenjave semen dobrine in znanje. Izmenjevalnice so zdaj po celi Sloveniji več ali manj. Ampak to se zdaj ne, to je zdaj javno dobro, ampak temu so prisluhnili, najprej smo se zbrali, da smo ustanovili skupine, so mišljeni, ko smo rekli, kaj nam je skupno, ja, hrana, samo oskrba, aha, kaj pa zdaj, kaj bomo naredili, ja, država ne deluje, nič ne deluje, kaj bomo mi naredili, in potem smo najprej se sami zbirali, smo videli, nismo nič naredili, potem smo povabili inštitucije. Smo se pogovarjali s mišljeniki, tako kot bi vednike oči oče našo cerki bi morali. Se pravi, vsi smo blizu stvar, ampak mi se ni zgodili. Morali smo vključiti medije, pa morali smo vključiti politike, odločevalce.
in jih non-stop s trajnostjo nagovarja, da se nam pridruži in da se te, da se stvari začne kot gibanje. Enako je tudi sedaj dobro na področju biokrožnega gospodarstva, ker vemo, da krožno gospodarstvo je samo podaljšek linearnega gospodarstva. Delamo pa tudi skupaj s civilnimi inicijativi, tam nas nam je Nataša Žagar pridružila. Dejansko se že zbirajo prijave za sobivanjske skupnosti, kot en del rešitve za starejšo, starejočo generacijo in za mlajšo, ker vemo, da če ljudi več živi na istem skupini, recimo tako v študentskem domu ali pa za starejočo generacijo, vsi deti, ki smo že stari, ko bomo že stari čez 65 let, dejansko lahko za drug za drugega skrbimo za manjši prostor. Na manjšem prostoru, vsak ima svojo posebno individualno enoto, pa skupne prostore so tudi stroški manjši. Ne? In tudi, da aktiviramo in zaveščamo te ljudi. Ne? In zdaj, kako zdaj to aktivirati? Ne? Se pravi, gospa Tanja Ronček ima na neti skupaj za zdravje človeka in narave to platformo, dan 200 tisoč ljudi, se že zbirajo prijave, kako se bo to naredijo, določene stvari se že iniciative dogajajo. Ampak, to nič ni dovolj. Ne? Mi imamo zdaj recimo poroštveni zakon, ki katera bi treba dati pobude, da bo tudi te stanovanjske skupnosti, pa da bo to omogoče. Na drugi strani imamo stanovanjski zakon, ki trenutno sploh ne omogoča imeti sobivanjski skupnosti na tak način, lahko povem potem kasnej podrobnosti. Na tretji strani je to, kar se ta skupina sooča, pa ravno to, kar ste vi povedala, ne? Ljudi spraviti v eno sobivanjsko enoto, da bodo kompatibilni po temperamentih, da se bodo dobro počutili, tudi izziv. In se to bi mogoče izziv za odločevalce, enako tudi arhitektura, ne? Vsi arhitekturi zelo velikih poznam arhitektov, vse motite, da fasade mene tudi modre. Ampak kaj ste pa nabili? Združili arhitektov imate, ste dali stanovanjsko ukrepe. Ukrepati je treba. Nažalost, ljudi ne moramo pričakovati sprememb, če ne bo ukrepov. Ker ozaveščeno se recimo pred 10 leti je bilo 2% cirka ljudi, ki so bili ozaveščeni okoljstvo in tako naprej, zdaj je že bistveno več. Ne? Tudi mladi podnebne spremembe štrajkajo. Ja, če bi vmes posadili drevesa, bi bil večji učinek. Ne? Treba ozaveščati in se tudi aktivirati. Zdaj mogoče izziv, kaj vi predlagate, kako priti hitrejše do aktivacije in ozaveščenja ljudi. Hvala. Super, hvala. Konkretni izziv, to se pa analizuje na misel od nekoga od vas, ne, roke, ki pomagajo, da so bolj pomembne koroke v molitvi. Mogoče vaši komentarji v govori, kaj predlagate? Jaz ja. Prvo, mogoče vam malo repliko, pa je moj razmislek, moj na temo lokalne samouprave. To je tudi zelo pomembna tema prihodnosti. Ne. Jaz se strinjam, kot bil pomembni projekt izranjen lokalne samouprave. Rad bi pa pozdravil to, kar sem tudi v svojem predavanju povedal. Treba je pogledati vse aspekte. Ne. Tako pravi noben izem, tudi aktivizem, ne, če je tretiran, ni dober. Zakaj govorimo o lokalnih samouprave? Vi morate vedeti, ne, da je to vse kratko spredovanje na lige lokalna na doma predelana, no, to je vse v redu. Ampak glede na število populacije, ki imamo, glede na število predelavstva, ne, morate vedeti, da sam na primeru Slovenije mi predelamo 25% hrane samo za sebe. Pomeni, če bi se mi kot Slovenija jutri odločimo, da smo lokalno samo uskrbni, pomeni, da imamo samo za 25% predelavcev hrane. Vse ostalo smo mi smo izvozili. Tam nismo, bom rekel, najslabši, ampak želim pa sam vedeti. To je tudi posledica organizacije. V mestu mi ne morete bojiti. Ne? 80% ljudi so trendi, da se bojo selili do mesta. Pomeni, da bo 20% ljudi ostalo na podeželju. 20% ljudi ne bo nikoli predelalo dovolj hrane za 80% populacije. Tako da je treba se mi to eno z drugim, da se pa narezo zdaj na te spremembe, kako jih uvesti. Veste, spremembe, ne? Spremembe so ena taka zadeva, ne? Ki to je ena najtežjih stvari pri ljudi. Spremembe. Ljudje se najtežje soočamo s spremembami in z nekimi hudimi aktivacijami, ker spremembah ponavadi niso dobri rezultati, pa vam bom povedal, zakaj ne. Ker spremembe so sestavljene iz petih faz.
vsaka sprememba ima 5 faz. Ne bom moč kolegica to tudi malo popravljam, jaz se malo s psihologijo operam. Prva faza je zanikanje. Druga faza je jeza. Tretja faza je barantanje. Četrta faza je žalost. Peta faza je pa sprejemanje. In se mi zdi, da pri vsaki takih sprememba moramo mi vedeti, kje smo in kam gremo. In se mi zdi, da je treba te aktivnosti prilagajati na vsako to fazo, kje se ljudje, ali pa posameznik, ali pa skupnost, ali pa mesto nahaja. To je z moje strani. Ja, lahko. Jaz bi sami svoje osebne izkušnje povedala, da sem 40 leta verjela v revolucijo, po 40 leta sem še revolucijo. Tudi iz čisto osebne pač stvari izhajam iz takega čisto, ne vem, najprej tičarskega potiče, neko prijem v čistakimi tičnimi hrani, iz kako vsaj živeš, pa noš na noj, pa zdaj bom pa res premenil svet. Potem na veliko vir naletiš v življenju, s katerimi se ne znaš, pa zna mora soočiti in tako je katero pravzaprav vlado nekega fizičnega kolapsa, no? Ker si v ta frustracija, v teh sprememb ne moreš tako hitro, pa tako močno sproducirati, pa veš, da stvari ne gre v pravo smer in se tako fest želiš. Ta tvoja želja po spremembi je tako močna, da ti je telo pravzaprav kako fizično kolapsira, ker tega ne moreš presničiti. Je lahko pravi problem, tako da nas množimo, to je bilo, da je bila trena spreznitev, da treba stopiti nazaj, pa pogledati, če napravi način počne vsi spremembe. Moja osebna izkušnja je, da može biti sprememba, ki se želiš v svetu. In pri tej prehranski samo skrbi, moja osebna izkušnja je ta, da najprej nekaj ne spesti na soma. Bomo nadeli že veliko temu, da bo lahko prehranska 25% prišlo, močno 30-45%. Tega, kar sem pa zdi na dolgi rok, kar pa vse lahko nam skupnosti, je pa to, da se ukvarjam z mlado populacijo, pa z otroki, pa tistimi, ko imajo še kreativne možgane, pa razmišljajo izven okvirov, da se en semena tam, kjer mislim, da dopadne na plodna tla. In se upravičujem, ampak jaz sem od generacije mojih vrstih in starejšo dupala, tako sem pa imela tu prisilo življenja, pa mogoče, če ne bi se znašla v takih situacijah, da bi še vedno delila turinensko filozofijo Trtega gora, pa desaktivacija zvanja, kot je delim več in pač to je moj osebni pogled, vem pa, da so potrebni različni pristopi, ker če bo tako tudi, kot ste vi, se stvari sploh ne bojo premaknili, ker noben pa ne bo druga želja, če pa mogoče na drugi strani bo tako, da so kota, takih podjetic, ki pa mogoče eni, ko smo stopili malo korak nazaj, pa tehnica na drugo stran se namna. Tako da jaz mislim, da vsak pri sebi mora družbi dati tisto, kar je najbolj sam sposobni. Ni pa zdaj noben pristop bolj pravi, kot drugo malo tudi vaše idealno, pa ki nam pišete na kožo, kožo od mene, pa osebno moj s tega politika, ki se mi zdaj razložili. Jaz bi kar tukaj navezal na to dogajanje. Se pravi, aktualni pojem je sprememba, potem je bil drug aktualni pojem revolucija, ki bi ne omogočala neko spremembo, ki pa se je vedno manj kazala kot uporabna in se vedno bolj verjame v evolucijo. Jaz bi tukaj zraven dal še en pojem provolucije, recimo proaktivnost in načina, ki vključuje. Zakaj revolucija ne kaže več učinkovitih rezultatov? Zato, ker je gradila v nekem drugem zgodovinskem obdobju iz nekega drugega zornega kota, iz nekega drugega nivoja percepcije, spet bi se vezal na psihologijo, aktualnost psihologije. Jaz verjamem, da je ta percepcija danes ključna in verjamem, da je evolutivno pogojena, tako kot vse ostalo v zvezi z našo civilizacijo in z našim bivanjem. To se pravi, od revolucije, za katero ugotavljamo, da je predvsem neekološka, ker ruši in pušča odpadke in gradi znova, verjamemo vedno bolj neke naravne evolutivne trende, skušamo jim slediti in jih nadgrajevati z neko civilizacijsko percepcijo, ki bi ne bila predvsem kulturna,
Jaz tle zraven upozarjam na aktualnost pojma proaktivnosti, provolucije. Verjamem, da je možno kulturo civilizacije nadaljevati, predvsem z dviganjem stopnje zavesti na individualnem in kolektivnem nivoju. Treba se zavedati, da človek ni samo individualno bitje, ampak da je prav enako močno tudi kolektivno bitje. In da smo mi tako, kot smo na individualnem nivoju materialno duhovna bitja, rečemo, da to duhovnost ni treba, da jemljamo religiozno, da lahko razumemo kot nivo zavesti, da je to zelo odprt pojem. Enako smo mi materialno duhovni na kolektivnem nivoju. In če se spomnimo na izkušnje analiz Karla Gustava Junga, je opozarjal, da je tle veliko več teh kolektivnih duhovnih povezav, kot se jih mi zavedamo. Recimo, na enem koncu sveta se nekdo spomne nečesa novega, kaj se nek matematični problem rešen, in se bo na drugem koncu sveta neka podobna spoznanja se bo ugotovila in pa gre za problem. To se je pravzaprav prvi zmislo. Mene zanima ta percepcija kot evolutivni pojem oziroma fenomen. Zdaj, upam, da nisem predolg, ampak bi napletel to vse skupaj. Ja, mogoče lahko malo zdaj zaokrožite. Ja, bom končal. Ne. Jaz iz stališča slikarja vizualnega, ki analizira svet zato, da dobi temo za svoje slike, vidim, da civilizacija se napreduje, da smo veliko boljši, kot si upamo verjeti. Naš problem je pa, ker vidimo vedno bolj napake, ker smo vedno bolj senzibilni, ker evolutivno napredujemo, ker imamo vedno bolj sistematično in učinkovito percepcijo, ker imamo vedno več informacij. In naenkrat so tukaj neke spremembe, iz katerih skoraj ne vidimo poti, ampak jaz mislim, da smo čist dobro na poti. Prostite. Super, hvala lepa za ta vidik. Zdravljamo vidik, tudi odpira perspektivo, tako da tudi ta proevolucija se lahko navežemo, ne, še na Maju, Primož pa Mojca iz, v sklopu z vprašanjem, ki je bilo prej, ne, tako da lahko povežemo ta, kaj je bi bil Majin, ta predlog aktivnosti, proaktivnosti, proevolucija. Ja, se v bistvu, da je za revolucija, evolucija, ne, jaz bi rekel, da se pač Mojca malo drugače lotila zadeve, ne, po eni drugi plati, ne, ena druga orodja zdaj uporablja, ne, ki jih je pač prej zdaj, bom rekel, skozi izobraževanje ali pa mentoriranje dijakov, ne, skozi metro, zavod metro Slovenske regije, ne, oziroma, ne, se pravi, pač je to drug pristop. Jaz tudi mislim, da gospod ni revolucionar, jaz mislim, da je pač, ne, proevolutivna, ne, proaktivna, tako da, to se mi zdi, bom rekel, pač, ne, jaz tudi, ko sem preko sem govoril, ne, nisem mislil, v smislu, ko ste, ne, ste rekli, bom replicirao, si ste replik, ne replik, ne repliko ni, ampak vse en, kot sem bom pojasnil, sem mislil, da se ljudje ne smemo zapirati, ne, se pravi, ne, zgolj kot individuum, ne, bom rekel, vidimo samo, ne, ampak se moramo v bistvu odpreti, ne, in si pač med sebojno pomagati, v tem smislu, ne, biti strpni do drugačnosti, ne, in se solidarni, ne, imamo nek občutek, da so človeka, ker smo pač ne skupaj. In seveda tudi vi, zdaj, če ste mi načetili sama z idejo, ne, pa pa še ena prišla, pa jih je več prišla, ne, in se pa ta ideja širi, ne, tukaj gre za sobivanje, ne, za koeksistenco, v bistvu, ne, da širite vi proaktivno to svojo idejo. Okay, hvala. Mojca, prvi del te proaktivnosti, vidim mogoče z sam tem, da lahko soočimo mnenja, da vsak pri sebi razmišlja in mogoče dobiti ta zelo, zelo dragocen suport in podporo, da bo lahko nekje se opogumil in deloval, vendar le smo še vedno v manjšini. Se pravi, tu že vidim prvo možnost, ker če ne bi bilo tega srečanja, bi mogoče eni trije, štirje v neki situaciji težje ravnali, pa se bodo upali, te sebine, o katerih govorimo danes, recimo predlagati, nes naprej. Drugi tak del, ki se mi zdi sila pomembno po vseh tovrstnih izobraževanjih je, da si vzamemo čas za se. Ne, da zdaj, ko gremo bolj načuv, preklopimo konec tega, ampak kaj bom jaz naredil drugega,
kaj sem novega izvedel, zakaj sem dobil navdih, da vsak pri sebi, to je ta, bo nekla, če se navežem na osebni razvoj vsakega od nas, kje bom ta znanja konkretno uporabil, kje se lahko povežem, jaz mislim, da nam tega manjka, a ne? Ker imamo veliko izobraževanj, veliko simpozijev in se mi zdi zelo, zelo pomembna ta proaktivnost, mi temu rečemo sicer implementacija cel, čisto eno, kar se reče, ampak da se naredi načrt, pa naj bo mali, mali, mali korak, je recimo, jaz bom se kolegu obrnala, naredila zdaj to konkretni primer v praksi, predlagam za vaše razpise, recimo, plakate na bankah, na poštah, ker se mi zdi tako zelo dragocen prek. Potem pa, da naredite preprosto majhne fokusne skupine s temi starejšimi ljudmi, ko bojo oni povedli, kaj potrebujejo in še nekaj, poleg razpisa zraven napišete, pomagamo vam izpolniti prijavnico, se pravi, sam namen razpis naj bo tako spodno, mihno bi jaz ga napisala, se pravi, možnost v, bom rekla, v njihovem jezikovnem okolju. Pa je bila ena pobuda, recimo, dana. Zdaj pa kot zaključek, ja, ne morem brez tega, včasih me spraša, moj se bo okrog tebe, toliko ene energije, pa družino imam, pa ja, pa sama semena, vrtičkama, to. Jaz pravim, da ja, veliko, veliko lažje mi je, ker je moje življenje pravzaprav vsak dan obdano za jogo in za meditacijo ter vegetarijanskem življenju. Če ne bi imela tega, je verjetno lahko počela eno tretjino stvari, tako mi je pravzaprav vse v res, res velik užitek in to, kar počnem, počnem z radostjo. In to vsak bo zelo, zelo privoščen. Ja, imamo še eno vprašanje. No, jaz bi, gledaj, moj Ibrahim, jaz bi samo še zahvalil za tale prostor, ki je zelo diha tako, zelo sodelovalno, ne. In tudi za tale imenitno predavanje, ne. In tudi za tako vzdušje, ki je, ne, omogoča vsak lahko poje svoje mnenje. In jaz sem, mimo glede, jaz sem vaš sosed, ne, jaz se živim nad vami. Srtski nepremični, ne. Jaz v tej predavanji sem zasvetil en izraz za strpnost, ne. Bodimo strpni, ne. Jaz mislim, da tukaj je en izziv, ne. Ker strpnost, biti strpen, lahko tudi pomeni, da si ne strpen, ne. Tako da biti strpno pomeni tudi, da lahko zapreš eno komunikacijo, ne. Ne rečem dialog, ampak ena komunikacija, ne. Komunikacija na problemu, ne. In nekoliko, ja, biti strpno do tega, ne. Treba se komunicirati do tem problemu in potem šele takrat pridemo do tega izraza sobivanja, ne. Ki vključuje tudi strpnost, ne. Sobivanje imamo že, kada mi sobivamo, to pomeni, da smo že nekak način strpni, kar točno vemo, zakaj sobivamo, ne, in kaj pričakujemo iz tega sobivanja. Ne. To velja v družini, ne, v šoli je pa tudi določen problem. Ne. Jaz včasno rečem, da slišam, da ne bude, da ljudje niso, čisto konkretno bom povedal, ne, do migracije, ne, da ne, eni ljudje niso strpni do migrantov. Ne, je treba pol, kar ni diskusije, ne. Kadar je en problem, veliki problem, je treba diskutirati. Gospod je to omenil, imigracija je kot en fenomen, ki danes ne moramo nekaj o tem. Ne. Ampak to pomeni, da mi moramo diskutirati o tem, zakaj imigracija. Kakšno politiko moramo narediti? Jaz znam samo en problem, ne. Zakaj imigracija? Kaj lahko bi bilo od tega? Kje so pa nevarnosti imigracije? Kje so problemi, ne? In potem lahko, ko cela družba potem debatira, potem dobimo pa rešitve, ne? In tudi današnje predavanje nam so dali tudi določene, res, diagnoze določene problematike, ne? Recimo, iz vsake predstavitve lahko imamo že politike, ne? Recimo, politike stanovanja, ne? A res Slovenija ne more graditi 16,000 stanovanj? To je moje vprašanje. Ne. Ja, ni namenjen na vas. To je retorično vprašanje. Ni, res ni namenjen na vas, ne.
A res Slovenija ne more graditi te 15 tisoč KPP? A res Slovenija ne more sprejeti toliko migrantov? A res starejši ljudje ne morejo dobiti tako skrbo? Veš, kot jaz, kaj sem jaz prišel v Slovenijo, prva stvar, ko sem jaz opazil, kot Afričan, je odnos do starejših ljudi. To me je tako šokiralo, da zdaj še res začnem malo razumeti, ko jaz se bom star, da vredno je nekaj, da to je problem, ampak nisem mogel razumeti, ker pri nas stari ljudje so bogovi, sami ljudje to ne moreš ti, da veš, da daš to en dom. Da me, kot Afričan, to je nesmiselno, ne moram vedeti, da bi jaz očet dal počet dal dom. Super. Ali mama v dom, ne? Ne, mama mora biti z mano do svojih dni. Ker je skrbela za me 9 mesecev še več. In zakaj v tisti par let, ko sploh taka skromna ženska, v kompličje ne mora biti z mano v moji družini do svojih. Svoje končne dne. Tako da, pa veste, imamo izzive. In res današnje vprašanje, programe so izredno kakovostno. Dajte ne do vas takim vprašanjem. Takim predavanjem, ker so res kakovostno, ker so izredno dobro se ponaki tukaj nekaj so. Jaz sem res živo v vaših predavanjih. Res. Hvala lepa. Zelo ključen moment danes, da se zavedamo, da biti strpen ne sme pomeniti, da se izogibamo soočenju s problemi in da je fino, da se o njih diskutira, da se jih poda v javnost in okrog tega plete nova rešitev in danes verjamem, da pletemo nekaj novega skupaj. Preden dam novo vprašanje, pa preden damo repliko, pa še en komentar ali vprašanje, tudi vidimo v vrsti, pa bomo kar navezati. Hvala. Mogoče, da se navežem, ja, super. Ravno ta strpnost v komunikaciji. Strpnost je v bistvu druga plat lanca nestrpnosti. Če ni nekih sob, če je komunikacija odprta, ni nobene potrebe po strpnosti, če ta gledam. In vse to, o čemer danes govorimo, je v bistvu posledica nepoznavanja človeka samega sebe, tako kako je. Mi kot družba smo duhovno izredno degradirani. Če gledamo politični sistem, se spremeni, tehnološki napredek ne predstavljen, a težavni konce in konce in konce. V bistvu na nek način so vedno večje, in vedno bolj odrožajoče za nas, kot posameznike in kot za družbo. In ogromno znanje, ki smo ga imeli kot človeštvo, kot ljudje, kot materijalna in duhovna bitja, se je izgubilo in ga ni. In ravno iz pomankanja znanja izhaja pomankanje modrosti in se lovimo v nekih tehnikalijah, v bistvu jaz vidim, da je vsak človek vse dobro, vsak človek ima dobre ideje, pa kot družba gremo na nek način, če gledamo zakon z roka, posledice, se tega ne mogo prepati, če ne bomo kaj naredili. In mislim, da je ključno ravno delo na sebe, poznavanje sebe celostno, bolj ko poznavamo sebe, bolj poznavamo tudi vse ostale, ne možno drugačno, drugačno sodelovanje, drugačno sobivanje, brez konfliktov. Jaz mislim, da ravno ta poznanje, ta obrnenost na vznoter v prvi fazi, kar se tiče spoznavanja sveta in sebe, ključna za kvalitetno sobivanje, sodelovanje, razvoj, kako je odpira človeka v temelju, v tem, kar je. Hvala lepa še za ta komentar. Zdaj pa jaz vam in vas štiri, da dodate en svoj pogled na oba dva komentarja, da mogoče vprašanje, cel izziv, kako mogoče za njih prvo, kako družba lahko že, ali že danes podpira ta naš dialog ali pa kvaliteto sobivanja, lahko tu družba, lahko kaj tu na družbeni ravni že pričakujemo, odpremo. Jaz mislim, da imamo zelo slabo odgovor.
da trenutno je družba v nekem krču, pa nekaj apetiji. Ne? Ampak če se malo narežem na gospoda nazaj, ne glede tega, jaz se skrinjam s tem, ne, da ta odnos bo starejši. Mi se bomo s tem soočili, hočemo ali nočemo, ne? V roku 10 let bo to naša realnost, bo to naš vsak dan. Ne? In ja, se strinjam, tako je pa to pri vas v Afriki, tako tudi velja to na Japonskem, jaz sem bil tam. In so mi tudi enak koncept povedli, ne, na Japonskem starejšim vedno odpirajo vrata, ne, ker pomenijo, ko je človek star, se ne smije nikoli ustaviti. In kjerkoli si na vlaku, v restauraciji, kjerkoli se vedno starejšim odprejo vrata in skratka, oni imajo pač to filozofijo, da se nikoli ne smije človek ustaviti, ko se enkrat človek ustavi, takrat človek umre. In ja, kar se pa tega tiče, ne, glede družbe, jaz mislim, da bo treba se usmeriti na rodove, ki prihajajo za nami. Skratka, na generacije, ki so zdaj najbolj senzibilne, to pomeni naše otroci. Jaz mislim, da bo v Sloveniji še potrebno vsaj kakšna generacija, generacija ali dve, pa z nekim sistemskim, pa z nekim takim, bolj strateško, dolgoročnim pogledom, kam tam družba hoče. Jaz mislim, da mi ne bomo očakali tega idealnega sveta ali te idealne družbe, ampak mislim pa, da se splača potruditi za naše zavance oziroma tem, katerim zapuščamo, bom rekel, naš svet in da je naša odgovornost. Seveda ne bomo zdaj spremenili, ne? Bom rekel, tist, kar nekdo zna, ne? Je težko spremeniti, lahko vplivamo na naše otroke, pa smo našim otrokom zgled in jaz mislim, da kot sam vidim, kako gledam z mladimi ali pa končno pa že otroci, da lahko z nekim pozitivnim zgledom pa z nekim spreminjanjem njihovega sveta vplivam na to, kako bo ta svet zgledal v prihodnosti. Hvala lepa. Tu se da lahko kar na mojco navežemo, ko prihaja iz tega izobraževalnega sistema. Kateri so iz vašega dela z mladimi, smo zdaj dobili ta en pregled, na kak način pristopati, ampak verjamem, da tudi ste videli, kakaj pa so izzivi že pri njih, mogoče kateri vzorci psihološki se pojavljajo, ki jih je dobro nasloviti, da bomo lahko odprli to opcijo dobre prihodnosti. Ja, dvoje, zdaj biti ves čas aktiven in želeti spremembo, se pravi na tej strateški, se pravi biti zraven. Sodelovati v tej skupini, sodelovati tam, mreži, te tam slišijo, te tam slišijo, te prosijo ja za spremembo učnih načrtov, tu daš, ono daš, ono daš, skratka biti aktivni. Ne, se potem lahko ti prideš tudi, bom rekla, proti vrhu in biti dovolj asertivn, da ko predstavljaš, da imaš tudi argumente o stvarih, ki delujejo, da lažje neke spremembe vpeljuješ. Na to mogoče glede te strateškosti, ne obupati, absolutno ne, vztrajati vedno znova in znova in znova in če ne gre na, ne, tisto je bilo presilno všet, če ne gre na tak način, kot pač jaz poročam, pomisliti, kaj je za zakaj me on ne želi slišati, katere potrebe pri njem niso zadovoljene, kje on vidi problem. Če to razumem, se mora dosti približam. Ne? To, drugače pa izdeli mladih, ja, na ta, bom rekla, prej smo se ravno pogovarjali, bom to ponovila, prvo vidim v tem, da nekaterim pomenimo učitelji, včasih tudi starše. Se pravi, da je manjko čiste varnosti, prijetnega druženja, prostora za pogovor, za biti slišan, za rekla, to domačnost. Ne? Eno je imeti, mi je pol prej tudi všeč, recimo pri obeti izvajene stroke, eno je imeti hišo, imeti se na vani, drugo je pa narediti dom. Ta, ne, duhovno stade v dom. Tole pogrešajo nekateri otroci zelo in imajo zaradi tega dosti problemov. Drugi del, ki je, se mi zdi, da so preveč zasičeni že v osnovni šoli z razno raznimi krožki, informacijami, da so bombardirani in ne razvijajo te svoje notranje kreativnosti, da pridejo nekako utrujeni, ne neke svoje prave volje, ker ne tam drugi polovici osnovne šole bi mogli dati več naloge, več dela. To so bolj pametni. A na končni fazi tudi en srednje šole z gimnazist,
kaj pa mora prepisovati stvari iz tabel? Prepisovanje je snov drugega razreda osnovne šole. A ne, več jim moramo naložiti, da dajo ven iz sebe, pozdravljam vso tehnologijo, veliko dobrega nam da, ampak moramo jim pomagati to zamejiti, vidim jih, kako so pravzaprav na drugi strani nekateri, ne, te hladni, apatični, brezvoljni, ko jih vprašaš, kaj želiš, ne vem, moti jih to, tega ne bi, vse so zasičeni, ko jih pa vprašaš po delovniku, pa reče, 4 ure sem na telefonu, 2 uri gledam serije, pa rad imam računalniške igrice, se pravi ni tega aktivizma, naj nas to ne odvrne, to je problem, ker se je to razširilo. Ena tretjina, če tega recimo govorim, je pa še vedno taki, ki pa trgajo, ki želijo, ki so željni in je vredno delati tudi z njimi, a ne, vedno pravim, ko so problemi, ne upravljamo samo problemov, je treba tudi ta pozitiven del močno hraniti, da začrpa energijo in delati s temi dijaki in mladostniki, ki so željni znanja, ampak res na en malo drugačen način, da so oni aktivni, znajo. Nekateri srednji šolci dan danes znajo, mnogo več in se moramo učiti, če smo zelo izobraževanje priznati, da se moramo tudi mi učiti in iti iz cone obdobja ven. Super, hvala, verjamem, da se to lahko prenese prav na vse nas, na bistvo sobivanja in soustvarjanja. Zdaj pa vprašanje za Primoža. Primož, obstaja na slovenskem nepremičninskem trgu kak projekt, ki pa bi bil pripravljen ali pa organizacija, ki bi pripravljena inovativno vstopiti v nek eksperiment, postavljanje nekega sobivalnega prostora, mest, celo, nekaj neke skupnosti, ki niso samo stanovanja, per se, se pravi stanovanja, ki omogočajo bivanje nekomu tudi za starosti, ki tako smo zdaj govorili, ampak stanovanja, ki omogočajo dejansko neko grajenje skupnosti, ki imajo neke skupne prostore, ki nagovarjajo tiste, ki mogoče živijo danes sami, pa bi v takih skupnosti imeli izpolnjene pogoje za neko kreativno soustvarjanje, kreativne družbe. Zdaj, konkretno, bom rekel, v Sloveniji, seveda, tudi z novo stanovanjsko zakonodajo, prihaja ta neka nova oblika zadružništva, po vzoru kooperativ, v Avstriji, pa po vzoru kooperativ v Švici, kjer so, bom rekel, pač razvita že, mislim, že skoraj več kot stoletje, pa cca stoletje. Druga oblika je to, kar je tudi gospod Gaser razlagal. Mislim, to mi je zdaj bil en tak res nek od najbolj inovativn projekt, ki sem ga zaznal, bom rekel, kot neko inicijativo, da bi se zgodila, se pravi, jaz sem tako razumel, kot neka bivanska skupnost, ki ima hkrati te co-working prostore, kjer ti, bom rekel, kupiš sobo in s tem, ko kupiš sobo, v bistvu imaš možnost seliti, bom rekel, si v tej skupnosti, ima to je globalna skupnost, če se prav razumel, se pač možnost seliti po celem svetu, tako se mi zdi zelo fascinantno oziroma zelo inovativna ideja, da je ta res futuristična. Predvsem, bom rekel, za moje videnje ali pa s tistim konkretno, s čemer se jaz ukvarjam, ker ponovat, ko se ti z neko zadevo ukvarjaš, pa ko si zelo, bom rekel, jaz sem malo perfekcionist po naravi, včasih malo težko izskočiš ven, ampak da nam predolgi, kaj se tiče v Sloveniji je recimo zavod za trgatev, to je skupina študentov iz Ljubljane, ki pač imajo interes, bom rekel, ustanoviti zadrugo in narediti kot bivanjsko skupnost. Ampak gre v bistvu za dom. Seveda pač neki prostori skupni že, to je pač en del. Drugo je pa, bom rekel, najbolj ta koncept o skrbovanih stanovanj, ki se ga predstavlja, kjer sicer so to, bom rekel, živijo kot najemniki in pa imamo tudi, poznamo tako imenovane gospodinske skupnosti. Tukaj pa že gre neka oblika sicer institucionalnega varstva, kjer so pač ljudje živijo v sobi in si delijo kuhinjo, delijo si kopalnico, govorimo za starejše. To so pač te neke oblike, ki verjamem, ki bojo tudi v prihodnje, ki bodo tudi v prihodnje, če se mnogo sem tudi zgoj razumel, da so to pač ene oblike, ki se bodo s časoma
razvila. Ampak najbolj blizu je, je ta projekt za bogatelje, spravi ustanovitev zadruge, ne, in ki bo pač samo z vlastnimi sredstvi in bom rekel, funkcionirala kot skupnost. In bodo tudi oni delovali kot skupnost, se pravi, ne, če pač se zdaj najdemo skupina ljudi, ne, ki investiramo na to, na to zgradbo, smo bolj najemniki, ko se, bom rekel, eden od nas odloči, da pač se bo preselil, skupnost odloča o tistem, kdo se bo vselil noter, ne, se pravi, ne, ali se on lahko, se ne, se ne more, ne, to je ta princip, bom rekel, ne, sobivanja in tudi soodločanja. V to vrste zadrugah. Hvala lepa, se pravi nekaj se dogaja na tem trgu in upam tudi sama, da se bo tu stvar še razvijala, da bomo, ja, da bomo imeli možnost poznati neki nove, tudi mesta, da bo jih Mojca predstavila, ne, v neki novi obliki, v neki z duhom navdiha, ki bi ljudi povabila, ne, za to skupnost in se bom zdaj kar k Mojci, aha, imamo še eno. V Sloveniji je verjetno že veliko takih subkomunalskih skupnosti, ki pa niso institucionalizirane ali pa uradno poznane. Pri ekipi portala Zdravje net se v danes času intenzivno ukvarjamo z zbiranjem informacij o tem, kaj pri nas že obstaja, oziroma kakšen zakon se podali v 12. generaciji. Zato smo zdaj veseli, da smo pripravili, da prihaja do spremembe stanovanjskega zakona in do sami dali nekaj vidimo, da se tudi druge krimi inicijative, oziroma ta zadruga za bogator, da so prispevali svoje, se pravi vsak na svojem področju, da kak želimo, da se stanovanjski zakon res spremeni v to smer, da omogoči, ker največji problem je, zakaj te mobite, ki že ostajajo v Sloveniji, niso to prepoznane ali poznane. Vedam se, da tega nekih teh zakonskih podlag ni, ki bi urejali to. Se pravi, ostajajo te gospodinske skupnosti, neke bivanske skupnosti, res zelo neformalne. So pa recimo različne družine, zbrane v, ne vem, na isti lokaciji, imajo skupne prostore, imajo zasebne prostore. Res mislim, da tega je več, samo ni formalno to označeno kot, ne vem, zadruga, kot stanovanjska skupnost, kot co-housing, ki v svetu obstajajo. Zadruge, ne, v Švici, mislim, da je 150-letna tradicija, ima več kot 5000 teh stanovanjskih zadrug in to funkcionira in ljudje čakajo za stop v stanovanjsko zadrugo. Se pravi, mislim, pa nam zadruga pomeni to en tak socialistični pojem, ne, v Sloveniji, pa iz bivših jugoslovanskih časov imamo negativno konotacijo ima ta zadruga, ampak Švica, ne vem, če je bila kdaj komunizem, socializem, mislim, tako je, kot smo zamirili mi, pa je že toliko prej imela obliko teh stanovanjskih zadrug. V Avstriji, v Nemčiji, v Kanadi, v Združenih državah pa obstajajo co-housing, kjer ljudje res imajo skupne prostore, okrog teh skupnih prostorov pa so stanovanja, to pa samo neki apartmaji, v kateri priva družina ali pa posameznik, ki ima to zasebno rastlino, v skupni rastlini pa uresničuje tisto, kar so prav vsi uresničujemo, ampak zakaj bi imela, ne vem, jaz vse te podkuhne, jedilnice, dnevnega knjižnica, računalniško sobo, ne vem, kaj še vse, neke fitness postoje, skupnost to lahko ima. Dejansko je pa res pomankanje te zakonske osnovne pri nas, ki bi to omogočala, ali pa vsaj ponudna možnost, da se to začne razvijati malo. Super, hvala. Tudi mogoče tak input za vas, da, ne, ki imate moč, ki je delati na tej ravni zakonskim, sam povem. zdaj pa se še do Mojce obrnemo, potem pa naredimo zaključni krok, da se premaknemo še v druženju, pa Mojca še iz stroke, tvoje, urbanistične, kako pa urbanizem lahko naslavlja tudi ta bom rekla, sublimalni način, sicer smo videli, ne, tudi skozi umetnost in pobujanja duha teh javnih prostorov, ali lahko to prenesemo mogoče tudi v korporacije. Tudi tam, kjer ljudje dobijo prvi stik z sobivanjem na nek drug način in lahko prenese tudi na to. Ja, zdaj, urbanizem odgovarja potrebam družbe, tak
kakšen razvojni stopni kot je drugi alkemni urbanizem, običajno sledi semaši vizionarske urbanizme, pa urbanizme režimske, ki oni delajo neko smer neke družbe, recimo ta urbanska mesta po Časesku, so se strašno fest poradirala, naredila so se velike avenije široke, samo zato, da so bile možne, da so se s tem izognili možnim formacijam nekih protestnih skupin in so lažje nadzorovali, ker se lahko šel z petimi tanki po tisti aveniji, če bo pa neka drobna struktura mesta, se pa s temi protestniki ne bi mogli soočati. Hočem reči, da je lahko družba tista, ki narekuje spremembo, ampak jaz gledam na pač slovenski urbanizem zadnjih desetletij, da ga je v bistvu ugrabil kapitalno in to je čisto odraz naše razvitosti te družbe, nekaj so vedno živela in so preživela, so sama razstavila neke smeri, ali so pa sledila naši družbi, razvoja naše družbe in slovenski urbanizem je žal potek v tem kapitalu, no, po osamosvitvi Slovenije, potem, ko več planske gospodarstva nismo imeli, je čisti diktat kapitala mesta slovenska zelo pravzaprav nič, vemo, kako je bilo povojno Celje, imela en zelo, zelo lep kvalitetni urbanizem, takrat so nastale najlepše sosedske našega Celja, od Podinja, Ostrožne glave, tako naprej do Starega otoka, ko še vedno predstavljen tak šolski primer urbanizma tistega pravega, podinskega, kjer je neka samoskrbna sosedska, ki ima svojo trgovino, pošto, frizerja, telefonsko govorilnico, igrišča, skupna majhna parkirišča in zelenega prostora. In so to ene sosedske, ki so bile brez kapitalske logike najbolj kvalitetno urejene, potem ko je pa kapital ugrabil naš urbanizem, da vemo, kaj se zdaj po Sloveniji gradi in nekako kvaliteta bivanja tudi dejansko je tako, da naša družba ni taka, da bi bila v tej stopni, da bi bila vizionarska in da bi ustvarjala vizionarski urbanizem, urbanizem kot stroka, ni na tej stopni, da bi lahko neke odgovor, neka vprašanja ponujajo se pa po današnjem. Srečo me sprašujem tudi to, če se mi sploh postavljamo pravo vprašanje. Da sem navežem gospoda iz Afrike, ki je šel. Mi se sprašujemo, kam bi nadal nas, ko bomo stali čez 30 let, tudi pa pravzaprav postavljamo pravo vprašanje, zakaj pa je treba starega človeka nekam dati. Ne? Tako da se moramo mi skupaj malo tudi so družbe posipati s kotelom, pa mogoče te stvari prija zvore na pote, tako da mi je današnji simpozij všeč iz tega vidika, kar nas je. Ko sem pač pogledala na gor povorcu, se nisem videla zraven, ker sem kaj, jo, to smo pa tako čisto različni, ali bojo tako zelo duhovno, pa neke trende bojo, pa tako, jaz sem pa tako čisti fizikalc, ki se s fizičnim prostorom ukvarjam, se ne bom imela kaj veliko, da bi ne zraven, sam vidim, da so ravno tukaj simpozije tako prosto te srčevanj, ko boč bo bilo kaj od mene pametnega, jaz sem pa zelo veliko, no, in eno tako vprašanje, en tako refleksija, ko sem imela, je bilo pravzaprav najprej sem on pri sebi vprašal, če se je sploh postavljeno pravo vprašanje, vsebno in pač v tem smislu in v strokovnem smislu, tako da če je to ti zaključni krok, bi jaz za to repliko, pa sem povzetkom tole zaključila iz mojega vidika. No. Najlepša hvala, Mojca. Jaz bom tako rekla, zdaj smo prišli, ker nas tudi čas malo, ne da hočemo hiteti, ampak vsaj pa je čas, da počasi zaključimo, tako da bi se najprej zahvalila vsem vam za odličen doprinos, za vse vaše prispevke in za vašega duha, ki ste ga prinesli sem in vsem vam, ki ste prišli, ki ste danes z nami, ki ste namenili pozornost, si vzeli čas, si vzeli energijo in prinesli tudi svoje komentarje, vprašanja, misli in ideje. Tako da hvala lepa vsem, da skupaj to se ustvarjamo in gradimo in upam, da bomo iz današnjega dne učili v svoje vloge vsak z eno novo mislijo, kaj lahko, ne samo mislijo, ampak korakom, kaj lahko s tem naredim naprej. Bi pa za konec zdaj povabila vse vas najprej, da zaključimo, da ta zaključni krok, Mojca mi je dala odlično izhodišče, mislila sem nekaj drugega, ampak sem se zdaj premišljala, s katerim vprašanjem danes odhajam domov. Samo ne vsako res, s katerim vprašanjem danes odhajam domov in tudi vabim še iz vas, s kakšnim vprašanjem vi odhajate domov. Lahko eni tri bomo zbrali, vsak pa ne pomisli pri sebi. Kakšnim vprašanjem danes odhajamo? Evo, jaz
Moje, jaz bom kar povedal vprašanje, ki se ga vsako jutro zastavim in nam tudi odgovori, ne, zakaj uživam. Skratka, če delamo nekaj s strastjo, odpade vse tisto negativno in se mi zdi, da je tudi v tistih slabih časih treba se vprašati, zakaj uživamo in odstop naprej nadaljevati. Najlepša hvala. Nimam vprašanja. To je, mislim, da govor. Čas je vrati, da. Nimam vprašanja, imam pa recimo eno tako zaključno misel, pa ne, da je ta pot, recimo, po kateri hodim, pa ki nas nekako povezuje, pot, po kateri je vredno hodim. No, to pa gotovo, da sem zanje zelo vodel, pa reči. Najlepša hvala. Ja. da se preveč, mogoče se včasih prevečkrat sprašujem, pa sem preveč v dilemi, katera je tista prava potem pa, tako da, ne vem, kam bi se vprašal. Mislim, da je danes mi tist, kar ste v bistvu vi rekel, ne, takoj, ko ste rekel, v bistvu, ne, ste ponovil besedno strpnost in bom rekel, čakaj, strpnost, ne, je pa tako ste rekel, ne, ima dve plati, ne, v bistvu, ne, aj družba sploh sposobna biti, bom rekel, odprta, ne, zgolj strpna. To se mi bi ključno vprašanje, kaj smo sposobni sprejemati. Ne. Ker meni se v vsakem primeru zdi, ne, da ste mi dal viziv, ne, da je, mislim, ker sem na drugi strani vse s politiko ukvarjam, sem vključeno politiko, ne, in to, kar je pač prej rekel, ne, eno je, kultura, ki nas definira, ne, in kulture smo različne, ne, so, je to nek sistem vrednot in, bom rekel, spremeni ta sistem vrednot, ne, pa je bilo na delovanju rečen tistih pet elementi, ne, sem zdaj, da ste pozabili, ne, ki pripeljajo do spremembe, ampak so, ne, in v tem pogledu, ja, ne, smo najprej verjetno strpni, da smo lahko v nadaljevanju, da smo lahko v nadaljevanju, bom rekel, odprti, ne, ampak, definitivno je pa to za, ne, za sobivanje je pač to ključnega primera, ne, spravo je pač ta odprtost, ne, in, bom rekel, postopnost, ne, in da znamo tudi sprejemati, bom rekel, tiste, ki so nestrpni, ne, ker verjetno pač imamo neke svoje razloge, ne, ker če pa tega, ne, če pa nismo, bom rekel, če smo pa nestrpni do nestrpnih, ne, je pa tudi na koncu zgolj konflikt tist, ne, in zato je pač pomembno, po moje pač pot, ne, ki je pač, ne, smo proaktivni in ne gre za revolucijo, sem mislim, da staša revolucija, ne, sem bom rekel, bodo nekaj priča. Super, hvala lepa, hvala lepa, Primož. Zdaj pa samo, ampak ne komentarjev, samo vprašanje. Sprejemam samo še dve vprašanje, s katerimi vsaj želimo. No, jaz bom samo to povedala. Samo vprašanje. Kdo od vas nam je pripravljen pomagati? Ker mi smo odločeni, da bomo delali, da bomo pa pomoči. Odlično vprašanje. Vedno, vedno, tak da jaz tudi, kaj se tiče, ker sem vključen njihov spremembo zakonodaje, tak da če bo kaj ta, kaj mi bo te poslali, ne, ne upravljam. Odgovore? Ne, če mislim, da je vredno. Lahko. To vprašanje dovolimo še odgovor. V minutni fazi delamo... Samo ja, pa ne. Ja. Super, hvala. Še kakšno vprašanje s tega odhajanja domov? Kako? Še kakšno? Kako, bom še jaz povedala, kako lahko čim več ljudi povabimo na to pot? Na pot sobivanja s odprto družbo. Hvala lepa vsem! In kako vas lahko zdaj povabimo na prigrizek, tako da vas dejansko povabim. Tam je še prigrizek, malo druženja, ste dobrodošli in vsekako upam, da se srečamo spet prihodnje leto na tej simpoziji. Mi bomo ustrajali in nadaljevali, upam, da bomo vsi ustrajali in nadaljevali. Tisto, kar verjamemo, da je dobro oziroma najvišje dobro za vse. Tako da, evo, tu vi pa si kar zmenite kontakt. Srečno, hvala.